Oddaja Odnosi so zakon. Dragi zakonci, pred vami smo ekipa, ki je sestavljala novi letnik gradiv za zakonske skupine na temo spolnosti. Naslov gradiv je Najina spolnost. In da nas na kratko predstavim, v ekipi sta bila Benjamin pa Mojca Tomažič. Mojca danes žal ni mogla priti danes, ampak Benjamin pa je in ti si direktor inštituta Integrum. Povej malo na kratko, s čim se ta inštitut ukvarja. Ja, naše osnovno poslanstvo je prav prinašati pozitivno in celostno sporočilo o telesnosti in spolnosti. Razlog, zakaj sva z Mojco ustanovila, pa je v tem, da sva sama v bistvu imela velike izzive na področju spolnosti, telesnosti, pa tudi določene odgovori, ki so nam pomagali iti čez naprej živeti iz teh hran osrečujoče, mirno, zadovoljno, bolj osrečujoče, bolj mirno, bolj zadovoljno, sva želela prenašati naprej. Tako da pa so pa različna področja, od vzgoje do odnosov med zakoncmi, pomoč tistim, ki so zasvojeni s pornografijo in podobno. No, sej, zato smo vas tudi povabili že, smo skupaj pripravljali seminar Najina spolnost, in v ekipi potem za gradiva smo potem povabili v ekipo tudi Klemna pa Katarino Lajevec, ki sta poslušala tudi testno izvedbo seminarja. Sta bila prva poslušalca, pa sta prve odzive tudi dala, pa same dva tudi veste, kako težko je mogoče govoriti o tej temi, veliko pričujeta. Kaj opažate pri tem? Ja, pri pripravi na zakon imava to temo čez o spolnosti. V bistvu tam ni tako težko govoriti enim tujim ljudem, bolj težko se je pogovarjati osebno. In tudi zdajle se zavedava, midva imava zdaj že odrasle otroke, da nas lahko kdo posluša. In, vi imate še majhne, je malo drugo, ampak ne. Pač nama je tudi pomembno, dragoceno, če lahko komu z osebno izkušnjo pomagaš do boljšega odnosa tudi na tem področju. Se nama zdi res tako dragoceno. Če bi midva imela mogoče kdaj takrat, ko so bila bolj na začetku zakona, to priložnost bi bila hvaležna zanjo. Pa midva s Primožem sva sodelovala, jaz kot urednica gradiv, Primož pa še zraven mene, pa tudi skupaj pričujeva na to temo, ja. Tako da smo bili kar udeleženi, uravnoteženi, glede spolov. Sem videla zdaj, ko smo se pripravljali na tole. Se mi zdi, da je to pomembno, da smo uravnoteženi glede spolov na to temo. Kaj misliš, Primož? Ja, seveda, to je pomembno, da pač vsak svoj vidik da. Vsi gledamo skozi svoje oči, doživljamo svet skozi svoje oči in predvsem je prav, da smo iskreni pri tem, da se lahko pa srečamo v eni resnici, pa res drugega začutimo. Tako da, ja. Večkrat povem, ko smo začeli pripravljati to, tako povem v ekipi, pa to, da smo eno leto skoraj smo to delali, pač od lani spomladi, kmalu po seminarju, smo začeli se dobivati, pa čez poletje, lepo na morju tudi ste bili nekateri, pa ste se priključili prek Zooma, tako da res ste bili ful pridni. Tako, večkrat povem, da se mi zdi, da smo bili kar ena taka mini zakonska skupina, ki smo šli prvi čez ta letnik, pa smo tudi sami že imeli neke dileme, neke vprašanja, ene dvome ali pa pač, je ta letnik drugačen, se mi zdi, da od prejšnjih letnikov, oziroma se mi zdi, da mora biti skupina že malo se mora tudi vse glih poznati, pa pogumni morajo biti, Tako da bomo zdajle odprli par takih dilem mogoče ali pa problemov, Včeraj sem prebrala eno zanimivo misel, pa se mi je zdela taka dobra, da jo zdajle na začetku podelim. Takole je šlo: predstavljaj si, kaj Bog lahko naredi iz tvojega zlomljenega življenja, če mu daš vse koščke. Tako v smislu, ene stvari težko predamo Bogu, ene stvari bi kar radi zadržali zase. Se mi zdi, da spolnost je mogoče ena taka tema, kjer težko spustimo Boga zraven ali pa mu predamo.
Po drugi strani pa tudi smo vsi zlomljeni, ranjeni na tem področju spolnosti. Kaj mislite? Ali je kdo, ki ni? Sigurno bi lahko kdo rekel, da ni, ne? In bi se zelo verjetno zlagal. Ne? Mogoče tudi nenamerno. Vsi nosimo neke rane, ki smo jih dobili ali kot dediščino od staršev, ali smo si jih pridelali sami. To o dajanju koščkov Bogu. Ja, po mojem je že dosti, da mu damo samo dovoljenje, da jih sam pobere. Ne? Ja, se kar strinjam. Meni se zdi res važno, da se upamo začeti pogovarjati o teh stvarih. Že tudi na vašem seminarju sem slišala, so bili odzivi to, da hvala Bogu, da so se lahko, da je bil prvi en tak krog ljudi, mislim, kjer so se lahko toliko odprto o tej temi pogovarjali. Ne? Da se nimamo kje pogovarjati toliko intimnih stvari. Ne? Da se recimo tudi v zakonski skupini velikrat ne moreš jeti v to ali pa se ne upamo spregovoriti o teh stvarih. In poleg tega že sami zakonci med sabo. Ne? Se mi zdi zanimiv tisti podatek, ki smo ga napisali tudi v gradiva, da če bi se pogovarjali vsaj enkrat na mesec ali pa malo več kot enkrat na mesec, koliko, 71% parov je rekel, da takih, ki se pogovarjajo, da so zelo zadovoljni v spolnosti. Ne? Tako da je to bistvena stvar, da se naučimo sploh z možem pa žena med sabo pogovarjati. To, no? Lahko pa ta gradiva spodbudijo, malo motivirajo. Tudi če si prestrašen, pa če nisi sam od sebe, ne bi se pogovarjal o tem, te mečkam spodbudi, morda celo malo, ne bom rekel prisili, ampak močno spodbudi. In se potem stvari začnejo odpirati. In ko vidiš, da nekdo nekaj pove, tudi če sam nisi sposoben še povedati, pa v te postane se mogoče lahko potem sam s partnerjem pogovoriš. No? Ja, meni tudi ostaja ta izkušnja, ki si prej rekla, Meta, kako smo mi, ki smo pripravili v bistvu, koliko dragocenega smo že mi dobili. Tako. Vse za najo vem, da se je odpiralo ful in tudi poslušanje zgodb. Te rane se mi zdi, če jih želimo odprt, da se začnejo zdraviti, pa tudi pol kasneje, da lahko iz njih izrase kaj rodovitnega, je treba dati dovoljenje. In to itak boli in je nek strah pred tem, da bo nekdo še bolj zavrtal v to rano. Ampak se mi zdi, to je edina možnost, da greš naprej v lepšo, boljšo, tudi bolj osrečujočo spolnost dejansko. In to na vseh nivojih se mi zdi, tako med zakoncema, kot si izpostavil, kot tudi znotraj skupin, kjer se počutimo ali pa določenih krogov, kamor smo poslani. Ja, jaz vidim tudi pri nama, midva sva tudi prišla do teh situacij, ko nisva vedela, kaj in kako naprej in ali sva pa različno razmišljala o tem in sva se dostikrat mogla fejst skregati in sem vesel, da sva lahko spucala ene stvari, ker takrat, ko rano očistiš, najbolj boli, ampak ni druge poti, če češ očistiti, pa da se začne zdraviti. In jaz želim, da bi si zakonci tudi dovolili se res skregati, ne pa tiste tihe maše, to je največje nasilje. Mi glizančen znanc rekel, kakšno je to nasilje, če sta tih. To je najhujše, kar je lahko. In boljš povedati iskreno je, kakor je, in vidiš, pri čem si in tam pol naprej greš. Ne pa, da se nekaj delaš, da je vse okej, ali pa o tej temi se ne bomo pogovarjali. To je nekaj najslabšega, kar lahko narediš za odnos in ta razpoka sam raste oziroma rana se gnoji in to je propad. Na dolgi rok je to siguren propad in ni druge. No. Tako da bi res lepo vabil, da to odkritost izrasta drug do drugega. Ja, zdaj en pomislek smo dobili, tako en feedback, ko je naša Marjeta Bec povedala, da mogoče bojo imeli kateri zadržki, da je to taka tema, da se to nimaš celo leto kaj za pogovarjati. To sem celo leto v spolnosti, kaj pa bo to, ne? Mislim tako, da se mogoče ustrašijo tudi, da je preveč, ne? Tako, ne vem, globoko ali pa
Pa tako, no, bi mogoče malo se samo sprehodili čez, čist na kratko v smislu, ali pa kaj se vi spomnite, no, da smo dali vse noter, da jih malo pomirimo, no, da ni to zdaj vsakič isto, eno in isto, ne, ali pa samo spolnost, pa mogoče malo tako, no, da damo en tak širši kontekst, kaj spolnost zajema, kaj smo mi ugotovili pri tem, ko smo sestavljali gradiva. No. Drugače, en medklic, mogoče bojo pa moški zdaj končno prišli do izraza, ne, ker je to tema nekako, ki jih bolj zanima. Ne. Moj zmeri, kadar se ženske kjeska pogovarjamo, pa on ni zraven. Ne. Da to bom zašpecala. Pride pa prav, a se v seksu pogovarjate? Ja, jaz predvidevam, da se Mogoče iz svojih oči gledaš tako, kaj bi se moški pogovarjali, ne vem. ne, z moškimi se ne bi. Se ne bi. No, Klemen, prej si že omenil. Ena tema je sigurno dediščina. Ne? To, kar si rekel, kaj smo prenesli s sabo, v bistvu pa je vplivali na naš pogled na spolnost. Ne? Benjamin, ti pri Inštitutu Integrum se ukvarjate s nekim celostnim pogledom, ne? Na telesnost. Se trudimo, ja. Tukaj pri dediščini je nekaj, kar se mi zdi, če želimo iti naprej, je fajn, da razumemo svoje korenine, vsaj malo, jih ovrednotimo. Občutek imam, da nismo z gradivi želeli vzpostaviti nekega terapevtskega srečanja, ampak vseeno pa razmisliti ali pa dati ten okvir razmislek o tem, dejansko kako je v najnem otroštvu, v najnih izkušnjah določene stvari, odnose, kako so vplivali na to, kako jaz danes gledam na spolnost in telesnost. In tukaj je, zagotovo vsak od nas ima svojo zgodbo in tukaj je dosti dejavnikov. In se mi zdi tudi ful dragoceno, če želimo se pogovarjati naprej, da vemo, kje je tisto, kar nosim s sabo vse. Pa so lahko to ful lepe stvari, so lahko to objemi doma, to, da me je mama pokrižala na čelu pred spanjem, pa sem se v svojem telesu počutil boljše, ali pa da sem nek šport treniral in sem imel zato dober občutek v svojem telesu. Lahko je pa tudi ful težko in tukaj se mi zdi fajn ovrednotiti, oziroma sam sebi malo nastaviti zrcalo, da vem tudi, kako vpliva potem to na moje reakcije, tudi na moj pogled, da lažje razumem samega sebe in posledično tudi delam s tem zavedanjem drugače, počasi v odnosu do sozakoncev. No, tukaj smo se zdaj v bistvu že te drugega srečanja dotaknili, ki ima naslov spolnosti del telesnosti. Potem smo tretje srečanje ima naslov Vstopiva v intimo. Tukaj je bilo malo mišljeno, da se malo bolj pogovorimo o tem, kako imamo različne pristope vstopanja v intimo in kaj sploh intima je, da to ni samo spolnost ali pa, ne, ampak da je to tudi naš notranji svet, tisti, ki razmišljamo. Ta tema je bila meni najbolj všeč. Ti je bila, ne? Taka je malo opisana meni je za dala prav ženske. tako tudi en pogled, tako, sej načeloma, sej sem vedela, sej sva govorila že o teh stvarih, ampak tako en tak konkretno, tako, kaj njemu pomeni intima, kaj pa meni pomeni intima. Ne? Kako se jaz rabim pogovarjati, jaz rabim se intimno približati njemu, tako, da me posluša, da, ne vem, da me za roko drži, da greva na sprehod, ne vem, kaj tacga tudi. Ne? In to je tudi del tega. Ne? In ne samo, ne vem, spolni odnos. Ne? Tako, in se mi zdi, da nam je ratalo kar nekako zanimivo to temo speljati. No? Čeprav to vemo, ne, in smo vedeli že prej in smo s to temo še bolj ozavestili, še zmeraj obstaja razlika, kako ženske vstopate v intimo in kako moški. In to, da vem, ni zame nič lažje. Še vedno se je treba potruditi, ne, z obeh strani. Ne. Tako da tudi, ko letnik predelaš, si zaprl knjigo, to še ni, še ne rodi sadu. No, evo, in tukaj smo pa že pri 4. lekciji različnost v potrebah moškega in ženske je ustvaril. To je tudi v bistvu mogoče prav na tak praktičen način, kako potem pristopati k temu, da udejaniš tisto, ne? Ker veš načeloma, da rabi tvoj mož ali pa žena. Meni tukaj ful ostaja Primožova primerjava o avtomobilu in potrebah. Tako. Slikovita je, pa se mi zdi, da dosta nagovarja, sem se jo zapomnil. No? To je pa za tiste, ki boste prišli na seminar, boste zvedeli, kaj je. Ja, gradiva se malo povezuje s seminarjem, ampak ni pa...
ni pa vse noter, ja, ne, tudi nismo mogli dati. Ne. Meni se zdi pri tej temi, no, tako da je res prav, da ozavestimo, koliko je v bistvu cela družba feminizirana. Ja. Da smo toliko, pač iz ene skrajnosti v drugo smo šli. Prej so bili moški edini in samo njih se je upoštevali, ne, pred 50-100 leti. Zdaj je pa v bistvu čisto vse poženščeno. No? Tako da v bistvu moški sploh ne sme imeti potrebe take moške. Ne? V bistvu je treba razmišljati in čustvovati in vse je treba tako, kot ženske dojemamo stvari. In da se mi zdi, da tukaj damo pravico moškemu, da sme imeti drugačne potrebe. Ne? Ja. Mogoče še bolj sem to doživela pri ljubezni in spoštovanju, no? Ampak se mi zdi, da ne, smo tle tudi to naslovili. No? Ja, meni se zdi zelo pomembno, da prepoznavamo te potrebe moškega in ženske, ker tudi izobraževanje je zelo pomembno, da to vemo, ampak to, ko si rekel, udejanti je pol to treba. In tle je v bistvu ta letnik, no. Lekcija, ja, kjer v bistvu to prepoznavamo, je pa ključ na temu, da se mi dva kot zakonca o tem pogovarjava. Ne. Kaj meni pomeni, ker recimo enemu moškemu lahko čist nekaj drugega pomeni, mu recimo spolnost ni na prvem mestu, mu je recimo beseda potrditve ali pa kaj, a ne. In zato je tako mišljeno to vse skupaj kot zelo individualno delo, hkrati pa, da to, kar mi dva doživljava ali pa kar sva uspela razrešiti, podeliva med sozakonci, ker mogoče nekomu lahko malo manjka, ne, malo spodbude, ne, malo zgleda in se uspeta pol o čem pogovoriti, ker se recimo do zdaj nista. To se mi zdi tako dobro. No. Tako da tlele je res, ni mišljeno, da se odprto o teh stvareh, da se razgalimo drug pred drugim, ker je jasno, da ne moramo in se ne poznamo tako dobro, ali pa nekateri pari nočejo in s tem ni nič narobe. Tudi sam navodila so taka, da poveš to, kar čutiš in prav je tako, ne, da ni tle neke prisile, ampak da je spontano. No, to se mi zdi. No. To se mi zdi, nas je tudi malo skrbel že cel čas priprave, ne? Da kako bojo zdaj, da se ne bojo zdaj primerjali med sabo, pa rekli, ojle, unedva sta boljša, ali pa sva midva boljša, ali pa, ne, in da se mi zdi, da smo pol ugotovili, da naj voditeljski par mogoče presodi, a je kdaj boljš, da se sama dva pogovorita, ne da podelimo, ali da razdelimo enkrat moške pa ženske, ali tako, da smo malo fleksibilni. Tudi če to ni v navodilih, ne piše. Ja. Ja, to je res tako, ne. Se mi zdi, da smo dali več različnih dobrih predlogov, no, ali pa primerov prakse, kako lahko ni treba, da ta letnik delajo po istem kopitu, kot se ga delali, ne vem, prejšnje letnike, a ne. Lih zaradi tega, ker je tema malo bolj občutljiva in si lahko vzamejo, tako, kot si rekla, se pravi, ali da gre skupina, mogoče se razdelijo moške, ženske posebej. Kaj smo še rekli, da ni treba, da vedno podelimo, ne? Da lahko samo par tako govorita kot domačo nalogo ali pa kaj. Ja, ne, prav to smo ugotovili, da ni dobro pustiti, zato ker doma pol največkrat ni časa. Ne? Pa se lahko izogneš temu, čeprav nekatere skupine delajo tako, ne, da si vnaprej pač preberejo lekcijo, predelata same dva doma že zdaj, ne, že te, mislim, ne to lekcijo, ampak že zdaj. In potem v bistvu imajo srečanje, pa si podelijo sam tisto, kar se jih je mogoče najbolj dotaknilo, ne. To je ena opcija zdaj, zares mogoče tiste, ki bi pač jim to ustrezalo, no. Pa to, ja, da tudi če ni posebej navodilo pri vprašanju, da se pogovorite samo zakonca med sabo, da je to vedno opcija, ne, in da pač se mi zdi, da tukaj kot voditeljski par, no, pa cela skupina, no, ki pač se bo odločala, imajo pravico prilagoditi si ta gradiva, kakor če ne, pač glede na te svoje potrebe, no. Samo še eno stvar bi izpostavil, ki se mi zdi, Primož, da si jo ful dobro načel. Kljub temu, da smo v teh tematikah že dosti brali, se pogovarjali, vidimo, kako vedno znova tudi mi se učimo, se trudimo iti naprej, padamo, vztrajamo. Tako da
ni zdaj ideja, da bi idealni postali potem, ampak da bi rasli, da bi šli naprej, da bi odpirali stvari. Ker smo pa začutili, se mi zdi tudi mi, en dost velik blagoslov ob tem, ko smo si uspeli podeliti, se odprt in imamo občutek, da tega manjka v družbi. Zato bi tudi, se mi zdi, spodbudili, da gremo malo iz cone udobja, ampak vedno res v teh okvirih, ja, kolikor se počutim varen, kolikor čutim v tem trenutku, da je prav. Tako. Mi smo, vsaj mi dva, vem, da sva dosti dobila od tem, tudi ko sva poslušala druge in tudi podelila najne izzive, preizkušnje na tem področju. Mi dva sva se tudi dostkrat po teh naših, ker smo se dobivali prek Zooma, po teh naših Zoom srečanjih še kar malo pogovarjala, res tako, da bi bilo pač na zakonski skupini ali pa pač po koncu zakonske skupine, no. Pa odprla kakšne teme, ne. Mislim, je to res tema, ki se mi zdi, da te najbolj zadene, ne, in zato je mogoče tudi tako težko se pač res o njej začeti sploh pogovarjati, ne. Ampak Edin škoda, kaj je bilo ob 10 konc, pa ker je bilo vožnje še, pa v pojsli pa že, ja, kaj? Malo je bilo pozno, no. ja. Če bi bilo mečken prej, bi bilo fajn, da bomo vsaj še kakšno urco za pogovor, ampak ja. Danes smo se prek Zooma dobivali. Ja, ampak je bilo živo, vem, da je bilo pozno. Ja, takrat je bilo pa tako, no. Druge teme, ki smo jih še vključili noter, so, tako na kratko, da povemo, teologija telesa, no, to smo kar, se mi zdi, da na dve lekciji razdelili malo. Pa Benjamin, ti si prispeval en tak, lekcijo o tej celostni spolni vzgoji, no, se pravi, kako se pogovarjati o spolnosti z otroki, ne, zakaj se ti zdi, se nam zdi to pomembno, no, ampak tako, da malo podeliš, pa nagovoriš zakonce. Da je to tisto, s čimer se v kar veliki meri ukvarjam pri Integrumu in zato mi je še toliko bližja. Pa vidim tukaj res ene izzive, ki se v družbi praktično stalno stopnjujejo. No, z prisotnostjo tehnologije, novih medijev, se stvari tako hitro spreminjajo in itak je področje spolnosti nekaj, kar nas je, mene vem, da je, pa mislim, da še marsikoga kot otroka ful zanimalo. In tukaj se mi zdi, je prav, da tisto, kar lahko kot starši damo, da si upamo podati, da damo naprej, da ne pustimo, da otrok res to področje srka, informacije, sporočila, vrednote, samo iz okolja, iz družbe, ker vemo, da velikokrat to mu ne bo pomagalo k temu, da bi res imel nek zdrav, celostni, pozitiven pogled na spolnost. Tako, in tudi še vedno, kar imamo teh delavnic po šolah in župnijah, kar vidimo, otroci si želijo o tem pogovarjati. Hrepenijo po odgovorih, po informacijah, ne. Sam itak smo vsi malo tako v krču in ne vemo točno kako, pa strokovno nismo podkovani. Zato tukaj res ena taka spodbuda, dajmo si upati govoriti tudi z otroki o tem, dajmo naslavljati. Tudi če nismo strokovnjaki, ne vemo kako točno omejiti uporabo, ne vem, TikToka ali pa kje je trenutno aktualno najbolj to. Samo tako, da ustvarjamo ta varen prostor in da tudi povemo iskreno, ne z vidika moraliziranja, ampak z vidika tega, želim ti dobro na tem področju. Meni se zdi lepo lih to, ker smo tudi dali gradiva, no, ker si izpostavil, da pa imamo starši mogoče strah, ne, da nismo dovolj podkovani v tej temi, kako naj se zdaj pogovarjamo, ne, z otroki, ampak to, ne, da otrok potrebuje dovolj dobre starše in da se mi zdi pomembno že samo to, da v bistvu otroci dobijo ta zgled, da si midva upava spregovoriti o tem z njimi in da to ni zdaj tabu tema, ker če bojo imeli pač problem, ne, bojo tako lažje prišli do nas, pa ne reševali z drugimi, ne, kot pa če bojo že pri nama začutili direkt neko bremzo, ne, in čeprav se nama je težko pogovarjati o tem, ne, med sabo in z otroki, itak, ne. Ampak ne samo spolnost, tudi na splošno, koliko so odprta drug do drugega, ne, saj spolnost izviden, to je samo nek višek odnosa, tisti vrhunec, ne, ki je lahko zelo lep, če je odnos lep, ali pa zelo neprijeten, če odnos sicer ne špila, ne, in nas v spolnost pripeljejo čisto, bi rekel, vse situacije, ki jih doživljamo od dela, koliko stresa doživljamo, vse stvari, s katerimi se srečujemo, koliko komuniciramo sicer,
koliko so odprta drug do drugega, koliko si podeliva tudi sicer, ne samo na področju spolnosti, ampak tako, kaj razmišljava o tem, o unem, da sva res odkrita drug do drugega, to se mi zdi res ključno. No? In to se pol pokaže v spolnosti. Ne? Spolnost je dejansko odraz najnega odnosa na koncu. No? In zato se splača res veliko pogovarjati, kako si ti rekla, ne? Je procent pove svoje in Ja, imajo zadovoljne zakone, ne, tudi tisti, tako. Mene je pa pri tej tvoji temi o kako se z otroki pogovarjati, res tako mi je bila v uteho nekako, ne, ker imava že odrasle otroke, ne, kako, da tudi če starš si ne more, ne vem, ali pa ne uspe nam ratati tako, da bi se zdaj pa 1 uro te otrok poslušal, kje te bo 11-nik 1 uro poslušal, s čim nakladu nekaj o spolnosti, ne. Mislim, saj pri nas to ni šlo tako, ne. Ampak da je dovolj, oziroma da je zelo dragoceno tisti koščki, tiste kapljice, ki jih tako, drobtince, ki jih mečeš s potoma, ne, tako, in to pa sem, no, kot mama vedno iskala priložnosti, ne, ne vem, ali da so gledali kakšen film, risanko, da se je komu v sorodstvu kaj zgodilo, da smo zvedali za kakšno stvar in smo pol komentirali malo tisto stvar, ne, in se mi zdi tako za pomiriti starša, lej, s tem si jim že dal, ne, veliko, eno tvoj pogled so slišali, marsikaj se da na ta način, no. To je res. družinski pogovori, ne, da je tako. Ja. Pač kar načneš. Ne, Takrat, ko pride tema spontano, tako naravno. Ja, in takrat je prav, da spregovoriš o tem. Vse se ti sprot pojavljajo stvari, zmeraj kaj tazga. Ne, in mi dva tudi se spomnim, ko sva otrokom začela o najni zgodbi malo govoriti. Mlajši so se malo tako, nekako so se režali ali kaj. Ja. Doroteja, starejši, ne, so pa takole poslušali 2 ure. Ja, in 15-nike to zanima. In jih je res, tukaj jih je zanimalo. Sem nismo 2 ure razlagali. Kar nekaj časa je bilo. Primožu se je zdelo. Jaz razumem. Ja, res, ja. Zdaj, ja, kar povej. Morda bi to rekel, ful lepo se mi zdi na začetku napisano, res, ker tukaj so tudi stiske. In če ne veste, kam se obrniti, dajte poiskati nekoga, ki mu zaupate, no? Ker tudi mi se srečujemo z izzivi. In lahko vam tudi mi pomagamo, vas smerimo kam naprej. Sam ne ostajati, ker se da, marsikaj se da, se mi zdi, spraviti v pravo smer. Se molitev zagotovo en velik, pomemben, bistven del na tem področju, ampak je prav, da naslovimo tudi drugo, kar lahko pri otrocih je. Ali z tehnologijo, ali z kakšnimi odnosi, ali kaj drugega. Pa mogoče najprej še sami pri sebi, ne? Ker v bistvu največja mogoče bremza pri nas je to, da kaj bom zdaj pridigal otroku, če pa jaz tudi vem, da ne vem, imam tukaj težave ali pa kakorkoli. Ne? In se mi zdi, da ta letnik tudi to odpira. No? Ja, sigurno odpira, no, kakšne rane, ne? Ampak tako, kot smo že rekli, da jih je fajn spucati. Zdaj, eno vprašanje je bilo tudi, ali je tema primerna, se pravi ta letnik za starejše zakonske skupine, ki so izven rodnega obdobja. Zdaj mi nismo, ne, ali pa mogoče že malo na meji nekateri, ampak a ne še? No, ne vem, le, ampak tako, no, kaj mislite? Kaj bi svetovali za take zakonske skupine, ki so malo starejše? Ta letnik v bistvu ni namenjen izključno načrtovanju družine. Ja. Oziroma kontracepciji. V bistvu se samo v eni temi o tem pogovarjamo. Ne? In jaz pač kot trenutno najstarejši si močno želim, da z koncem rodnega obdobja spolnost ne ugasne. Ne? Upam, da ne. Meni zelo močno ostajajo pričevanja teh starejših parov seminarja, ne? Ko so res ful lepe izkušnje spolnosti pripovedovali prav iz obdobja, ko so že detki, babice krepko, ne. Tako da se pridružujem tej želji. Ja. Pa vse tako, kot smo prej rekli, v bistvu gre se za to, da gradimo odnos, ki mora biti v osnovi odnos. In to je pač tema, ki se je prav, da se jo dotaknemo in da se pogovarja, tako, da se pogovarjamo o tem, ampak
da res v bistvu gradiva eno zaupanje intima, ne, vsak ima svoj način vstopanja v intimo, da se te stvari drug pred drugmu odkrivava, ne, da sva iskrena in da podeliva, ne, tudi če lahko pričakuješ, ne veš, kako bo, ne, zdaj, ko bom to povedal, pa mu že 2 leti nisem povedal, kako bo odreagiral, ja, lej, a bi rajš tiščal vseb, pa ker bližina sta prišla s tem, da si non-stop si podelila bližine, bo samo še slabše. In pač enostavno moraš povedati in izkazati, pa potrditi zaupanje s svojimi dejanji, da imaš to osebo res rad na ta način. Tudi če jo bo to prizadel. Gotovo bo, ker kakšne stvari sigurno prizadanejo, ampak druge poti ni, ker da razčista in greš to tam naprej. In je potrebno tudi veliko odpuščanja. In tlele imamo Boga, Bog nam je tlele res izkazal milost do konca, ker je dal največ za nas in dajmo tudi mi drug za drugega narediti največ, kar lahko. In ne odnehati pa reči, ne da se, ne gre, obupal sem, konc je, brez veze, da se o tem pogovarjamo, ni. Bog nam je tle zgled, mislim, Jezus v tem in tle lahko, z tega lahko črpamo ven in zdravimo naše odnose. Jaz mislim, tudi ena tema, ki jo dobro naslovimo v bistvu, je to, kako se je tudi skozi napačna učenja v imenu cerkve ali pa kakorkoli, pa sploh se mi, ko smo bili mladi, ki ni bilo, recimo, nismo poznali teologije telesa, pa to. Se mi zdi, da v krščanskih zakonih še toliko bolj neke krivde pa sramu zraven v to temo umešali in mogoče sploh, mislim, starejši zakonci, tako kot sem rekla, tudi že mi, ki smo ta srednja generacija, ki nismo imeli dostopa, ne vem, do teh informacij prej ali pa nekega, mogoče tudi pravega nauka, tukaj lahko dobimo nekaj tega. In se mi zdi, da tudi za starejše zakonce bi jaz rekla, da je fajn poznati tako lepoto spolnosti, kakor si jo je zamislil Bog, mogoče za vnuke, ne vem, ker se mogoče bojo lažje pogovarjali z vnuki, ne vem, kot pa starši mogoče, Včasih so, dedki pa babice bolj tako si upajo, imajo več mogoče življenjske modrosti tudi za sabo, pa manj strahu, kar se tega tiče. Mogoče je mali izziv to za skupino, ki je že veliko let skupaj. Pa da je treba malo več poguma mogoče. Ampak se mi zdi vredno, da se odločiš, pa probaš, pa če ne bo šlo, pa lahko tudi nehaš, če vidiš, da je preveč narodno, da se pogovarjati. Ali pa greš bolj na način, da se samo midva pogovarjava. Pa izbereš način, da ni treba toliko si podeliti v skupini. Ker božji načrt za zakon je, da se imamo dobro. In da postajava vrhunska ljubimca, ne glede na to, kaj to si vsak predstavlja. Ta izraz mi je zelo všeč, ker smo ga tle večkrat uporabljali. Izjemna ljubimca. Izjemna, ja. In če hočeš biti izjemen, moraš nekaj tudi vložiti. Na način, ki si ga pač lahko, seveda, ki ga zmoreš, ampak če boš vedno rekel, da to ni zame, to je meni neroden, boš vedno manj kot izjemen. Boš ostal v povprečju. In to tako je. Škoda, Škoda, zakaj ne bi? Obžaluješ pol na smrtni posli stvari za nazaj. Ne, tako je. Zdaj ena dilema mogoče tudi. Kaj pa duhovni spremljevalec? Vemo, da lahko to privede do kakšnih, ne vem, mogoče v zakonski skupini si bi želeli to temo odpreti ali pa smo večinoma kar odprti, se pa bojimo, da potem pa naš duhovni spremljevalec ne bo hotel biti zraven ali pa mu bo nerodno ali pa bo nam nerodno, če bo on zraven, ne vem, kaj bi svetovali tem parom, kako bi kaj tole naslovili? Jaz bom kar skočil, meni se zdi, da mu ne bo nerodno, ker se mi karkoli mu bomo povedali,
je bistveno hujše stvari slišal v spovednici in lahko mu kvečem pomagamo, da bo mogoče videl stvar iz druge strani. Ne? Če mu bo nerodno, ga lahko pač spodbudimo. Ne? Ampak se mi zdi, da je to njegova naloga. Ja, pa tudi res bo, s tem ga bomo opremali. Da bo imel vpogled v zakone, v rane, tako, ne, bo lažje tudi svetoval komu in bolj razumel zakonce. In jaz realno mislim, da nobenemu ne bo naroden. Sej on ni poklican, da bo delil svoje izkušnje in svoje težave z nami. Ne? Ampak je, da je naš spremljevalec. Meni ostaja spomin, ko sem bil dijak, študent, ko je bilo prvič, ko sem slišal o tem, da pri spolnem odnosu je moški spodbujen, da se potrudi, da orgazem doživita žensko hkrati. Ne. To sem slišal od duhovnika. Je razlagal. Tako, ful v redu mi je bilo. Mislim, tako. In se mi zdi tukaj res spolnost, kot si rekel, kot del telesnosti, je nekaj, kar je ključno življenjskega. In tukaj, ja, tudi duhovniki so poklicani, da razumejo, pa tudi oni živijo nekaj. In zagotovo se mi zdi, da vsaj iskreno stika, da jim to tudi daje. Ne samo en širši pogled, ampak tudi eno osmišljanje celibata, njihovega odgovora, poklicanosti, kako živeti spolnost v posvečenem življenju. Darovanske misli, izzivov, s katerimi se srečujejo zakonci, ker 100% prepričan, tudi marsikateri duhovnik se srečuje z vprašanje ali pa izzivi, ja, jaz sem pa zdaj tako malo žrtev, ker ne morem tako izražati spolnosti kot lahko drugi. In tukaj lahko vidi malo bolj tudi celostno sliko, širšo. Jaz bi rekel, da če ima pač duhovnik tudi neke zadržke, zagotovo kdo jih je tudi kar nekaj takih, ki jih ima, ne? Zdaj zakaj se ne ve, ampak je prav, da zakonci izrazijo željo, mi bi pa želeli, da ste vi z nami, ne? Bi pa radi, da vi dajete svoj blagoslov in da slišite naše težave v tem smislu, ne? Da on to začuti, da je zaželjen tam, ne pa da je taka energija, da to je bolj za nas, ne, za vas pa to ni, ker ni res, ne, tako kot ste rekli. Tako da ja, da je na tako povabilo mogoče, ne, strani zakoncev, da ste vztrajni, tudi če ni, ne, na prvo žogo, na nek način probati ga dobiti noter, no. To se mi zdi ključno, ker on res lahko pol da in v spovednici in drugim. Tukaj, mislim, a veš, če ne si pa ti v bistvu blokada in nisi pretočen naprej, ni škoda, ne, za božjo milost, za to, ne. To je največja škoda, no, kar se dela na tem svetu pola. Veš, da nisi pretočen, to, kar si doživel, slišal, daš naprej. Danes je premalo tega, ne, zato pa do ljudi ne pride. Ljudje marsikaj bo nagovoril, ampak ne pride do njih. Ne. To vidim jaz tako, rekel, veliko težavo, zdaj tako malo off topic, ampak ja, no. Vse je fajn. Vse mislim, da smo kar že malo izčrpali, no, mogoče sem še zadnja spodbuda, kaj bi rekli za zakonce, zakaj ne se lotijo lih tega letnika v spolnosti. Mogoče, kaj jim bo to prineslo za njihov zakon? Iz teme v svetlovo. Pesniško. Preobrat v življenju. Lahko jem, ja. Ne, meni pač to je... Kako bi jih opogumil, no, Primož? Ma ne vem, jaz gledam kakšno, iščem kakšno primerjavo, kako bi rekel, kakor, ne vem, suh kruh ali pa pol, kad daš gor majonezo, salamo, paradajze, kaj čist nekaj drugega, ne, čist drug okus. In to je to, ko ti imaš tako odprt odnos, mislim, si ne moreš predstavljati, da živiš drugačen odnos, ko enkrat si res odkrit, ker si, toliko si svoboden, tukaj svobodno živiš, prideš z veseljem domov, nimaš nič, kar bi nekaj zadržval zase. Pa to je nekaj najlepšega, ne? To je top. Ampak je proces, ne? Mi dva tudi na začetku nismo imela tazga odnosa. To je zdaj, 15-16 let bo zdaj, ne? Pa je bilo velikrat, ampak tako, zdaj sem v podjetniških vodah, pa mi dostikrat pravijo, sam nehat, ne?
To je najslabše. Poražen si sem takrat, kadar nehaš in sam nehati, ne ustrajati. Če sta skupaj, če sta poklicana, sta poročena, je bila taka božja volja, ne tega zanikati, ne tega, rekel Bogu, da je reči, ne, nisi se ti prav zamislil, ne, mislim, halo. Tako da ja, to. Meni je tako en tak rek slovenski, ki mi ful ni všeč. Ne? Ampak da zakon je z medom namazan križ, ne? In da pol, ko med poližeš, sam še križ ostane. Ne? In se mi zdi, da je to tudi tole en način, da ne ostane sam križ, a ne? Ampak da se naučimo tako živeti skupaj, da nam je zmeri lepo. Ker so skozi leta vse sorte se nam dogaja. Ne? Pa od raznih situacij, ki pridejo, pa od čustvenih pretresov, pa ne vem, kaj vse se ti zgodi v dolgem odnosu. In se mi zdi, da je res potrebno vsakodnevno delo. Ne? In je zato tudi potrebno delo na spolnosti, tudi vsakodnevno, ker se midva tudi spreminjava, pa različne izzive imava enkrat, pa drugič. Ne? In jaz nisem ista danes, ko sem bila predvčerajšnja, ne, mislim, ker me je nekaj prizadela ali pa nekaj. Tako da se mi res zdi, da je važno, da skozi proizvajamo tisti med, no? Da nam ne bo sam križ ostal. In da je možno tudi po dolgih letih, mi da se že 30 let poročena, ne, je možno imeti še zmeraj lep odnos. Ne? Pa seveda včasih vmes pa tudi ne. Tako ne vse je. Ne? In da res je vredno delati in zato tudi vredno se tudi v tole zagrist. Ne? Pa tudi, če ne rabiš zdaj v tej situaciji, pa ti bo ostalo nekaj od zadaj, pa boš drugič vedel, boš od nekje imel potegniti. Ne? Pa tudi, če ti zdaj ne rabiš, lahko mogoče kaj komu daš in mu s tem pomagaš. Ne? Pa ko sta bile že 2 primerjave s hrano, ne. Jaz sem enkrat tako, ko spolnost se razume nekako tako, oziroma spodobi kot češnja na torti, ne. In meni se ta primerjava nikoli ni zdela prav zelo dobra, ne. Jaz sem pa si izmislil, da je spolnost kot krema med plastmi torte, ne. In če je kreme premalo, je torta suha, ne. Če je preveč razpade, tudi ni v redu, ni bistvo. Je pa bistvena sestavina zakona, ne. Ena od bistvenih, ne. In da tle sicer ne napišemo recepta, kakšna krema, pa kaj nam bo všeč, ne. Ker mogoče je meni bolj všeč čokoladna, ne pa sadna, ne. Ampak, ja, vredno je, no. Sigurno ne bo vedno lahko, ampak vredno pa je. Nismo zato tle, da bo lahko, a ne? Ja, Tako da, smo pa tle zato, da nam bo mogoče tudi, da nam bo boljš, ne. ja. Ja, jaz bi se prav na to navezal. Se mi zdi, da noben nima popolnega zakona na področju spolnosti, lahko pa narediva en korak naprej, da bo boljši, da rasteva, tako kot si izpostavljal. No. In jaz ful verjamem za naju in za vsak par v bistvu, da je vredno, da se splača vlagati v to in da pripelje to, da je na take srečnejše, lepše poti zakona za naprej. Ja. Fajn. Tako da jaz mislim, da smo kar dobro predstavili tale naša gradiva. Hvala vsem, ki ste prišli pa za to, da smo skupaj tudi ta letnik speljali. Tudi Mojci, ki je ni, no. Jaz bi rekla še to, da mogoče zakonci, no, ali pa skupine, ki se odločate zdaj za to, a bi šli v ta letnik ali ne, da si pogledate to oddajo ali pa date zakoncem za pogledati, mogoče pred srečanjem, ali pa kar prvo srečanje naredite tako, da si skupaj pogledate to oddajo. Ne? Pa da se potem, dajte se iskreno najprej o tem v zakonski skupini pogovoriti, a bi šli v to ali ne bi, že tukaj bo ta iskrenost res prišla na prav, no, da si pač odprete. Sej lahko, da mogoče res še niste pripravljeni, ne, pa nič hudega, ampak tako, no, da se iskreno malo pomente, tudi z duhovnim spremljevalcem, pa mogoče probate kakšno lekcijo, ne, pa boste videli, kako, pa na kakšen način bi vam to najbolj ustrezalo. Se pravi, mi smo vsi imeli take pozitivne izkušnje, no, s tem letnikom in
tudi obljubljamo še naprej vsem vam, ki se boste tega letnika lotili, da bomo molili za vse vas, kot zmeri molimo, pač, pa smo že med samo pripravo. No. Tako da, evo, to je to. Upamo, da se boste odločili, pa bomo veseli tudi kakšnih odzivov, no? Ali pa če boste rabili kakršnokoli pomoč, se lahko zmeri obrnete na DIŠ, na Inštitut Integrum, kakorkoli, no? In vam bomo pač skušali pomagati. Tako da. Ja, tudi se mi zdi fajn, da dobimo odzive, da lahko še kaj popravimo za naprej. Sigurno, ja. Smo ful prepričani, da tudi mi tukaj nimamo popolne slike in da se da še kaj izboljšati. Aha, pa še to bi izpostavila, da nismo mogli vse dati v gradiva. Obstaja pa vodič, ne, za voditeljske pare, tako da pa ni samo za voditeljske pare, lahko ga vsi berete, ker so noter še dodatni primeri in pričevanja in tako naprej. Tudi vsa pričevanja, ki smo jih uporabili v gradivih, so resnična, čeprav smo se tokrat odločili za to, da bojo anonimna, ker je pač taka tema malo bolj občutljiva. Ampak ja, no, upamo, da vas bo nagovorili in da boste naredili tisti korak naprej v odnosu, pač vsak pri sebi, pa predvsem med zakoncema. No, tako da.